Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, na prizorišče prihajajo praporščaki veteranskih organizacij in prvega spominskega dolenjskega bataljona. Vodja praporščakov Željko Srečkovič. Pospremimo njihov sprevod s spoštovanjem in hvaležnostjo. Živi naj vsi narodi, ki krepke ne dočaka dan. Lahko sonce hodi, krepki sveta bo pregnan. Daroja protvoca, ne vrablje so se dvomeja. Daroja protvoca, ne vrablje so se dvomeja. Spoštovane krajanke in krajani, cenjeni gostje. Dobrodošli na praznovanju praznika naše krajevne skupnosti, ki sicer praznuje 7. julija, na dan, ob katerem se spomnimo pomembnega dogodka, ki se je zgodil med drugo svetovno vojno. Saj je takrat prvi bataljon Kozjanskega odreda prvič osvobodil Pišece. Pokončnost in pogum naših prednikov so nam lahko v ponos in vzgled. Vsekakor pa se jih spominjamo z velikim spoštovanjem in sočutjem gledamo na žrtve, ki so svoje življenje izgubili v takratnem boju. V spomin na zgodovino in vse padle borce najprej prosim delegacijo v sestavi. Tovariš Jože Zagmajster, tovariš Jože Mlakar in tovariš Anton Kostevc, da k spomeniku položi venec. Zatem pa na oder vabim predsednika Zveze združenja borcev za vrednote NOB Brežice, da v uvodu spregovori nekaj besed. Spoštovana poslanka v Državnem zboru Republike Slovenije, gospa Nataša Avšič Bogovič, spoštovana podžupanja občine Brežice, gospa Mojca Florjanič, spoštovani predsednik Krajevne skupnosti Pišece, Primož Ripšek, člani sveta in predstavniki društev, spoštovane svetnice in svetniki občinskega sveta občine Brežice, predstojniki javnih zavodov, spoštovani vsi prisotni praporščaki veteranskih organizacij in pripadniki prve spominske dolenjske partizanske čete, spoštovani borci in borke, vsi navzoči, naši dragi gostje, simpatizeri
ki se vsako leto vračate in obiščete to prireditev v vedno najlepših Pišecah. Dobrodošli. Današnji praznični dan je posvečen pogumnim dekletom in fantom, ki so si želeli svobode in konec najbolj krvave, pokvarjene, seljive vojne. 7. julija leta 1944 je prvi bataljon Kozjanskega odreda, v katerem so bili večinoma domačini. Med njimi sta bila najbolj pogumna Miha Kostrevc in Ivan Petančič, začasno prevzela postojanko v Pišecah in tako za kratek čas osvobodila ta kraj. Zajete orožnike sta odpeljala v vas Podgorje pri Pišecah, kjer jim je komandant Kerin pojasnil cilje NOB-ja. Preden so tuje vojake izpustili, so naredili še zamenjavo oblek, kmalu zatem so jim zavezali oči in jih odpeljali v Podsredo, kjer so jih tudi izpustili. To je le del zgodovine oziroma mozaika, ki ga je naš narod sestavljal leta in leta. Redko kdo se še pogovarja o prvi svetovni vojni, o Rudolfu Maistru, borcu za severno mejo, o osvobodilni fronti slovenskega naroda med drugo svetovno vojno, ter navsezadnje tudi o vojni za Slovenijo leta 1991, ki se je končala prav na današnji dan, ko imamo Pišečani svoj praznik. Premalo smo ponosni na svoje prednike, ki so imeli samo en skupen cilj, in to je svojo domovino, z svojim jezikom, z svojo vojsko. A žal je veliko oziroma preveliko slovenskega naroda moralo to plačati s tistim najhujšim, svojim življenjem. Tudi naš kraj ni bil izjema, saj je kar 84 zavednih Pišečank in Pišečanov izgubilo svoje življenja zato, ker so bili med leta 1941 in 1945 na svoji zemlji. Govorili in pisali so slovensko, ter zato, ker so se oprli fašizmu, nacizmu in domačem izdajalcu. Naslednje leto bomo praznovali 60. obletnico praznovanja praznika in malo je krajev v Sloveniji, ki se lahko pohvali s tako lepo in dolgo tradicijo, kot je naš kraj, kjer je doma preprostost, domačnost, kjer si sonce in trta delita hribčke, kjer potok Gabrnica ne meji na vzhod in zahod, ampak daje vodo upanja za boljši jutri. Kjer je otroški jok še živ in smo zelo ponosni na našo šolo, na slovensko šolo, na našega jezikoslovca Maksa Pleteršnika, na naše borke in borce in še bi lahko našteval. A ker imam čas omejen, bom šel počasi proti koncu. Toliko z moje strani o zgodovini, ki je ne smemo pozabiti in na katero moramo biti zelo ponosni. S temi besedami bi danes rad zaključil moj kratek govor in se ob tej priložnosti zahvalil vsem, ki ste pomagali pri organizaciji našega skupnega praznika, predsedniku Krajevne skupnosti Pišece za odlično sodelovanje in pomoč, vsem nastopajočim, vsem govornikom, povezovalki, še posebej pa slavnostni govornici, ki bo na konec povedala, gospe Nataši Avšič Bogovoric, ter vsem vam, ki ste tukaj, ki se vsako leto vrnete pod sončno stran Orlice. Vsem nam oziroma vsem krajankam in krajanom pa jaz v svojem imenu oziroma v imenu združenja želim lepo praznovanje praznika in kot se spodobi za konec, smrt fašizmu! Hvala lepa! Vinko Moderndorfer, treba je vedeti. Treba je vedeti, da so velike odločitve stvar velikih ljudi. Treba je vedeti, da je težko zatajiti življenje
se posloviti od želja, mladosti, ljubic in postaviti na kocko najdragocenejše, najlepše. Treba je vedeti in ne pozabiti, da so odločitve in odločitve. Da človek težko premaguje svojo lastno sebičnost, sebičnost udobja, sebičnost edinega življenja. Treba je vedeti in nikoli pozabiti, da so nekateri zmrzovali pod smrekami, žrli koreninice in svojimi telesi greli puškine cevi. Treba je vedeti, da so nekateri drugi metali karte v toplih kasarnah, se uvijali v ognjene šale, ko so odhajali na svoje krvoločne pohode za tujce, za Boga in zoper brata. Treba je vedeti, da je izdajstvo najbolj zavrženo, najbolj na dnu, v najbolj zadnjem krogu. Polju razvila, vendar sred dolin, moja domovina, narod moj trpi, rož polju nazila, vendar sred dolin, moja domovina. Narod moj trpi. Ti, družica moja, dom moj in moj rod, ko bom truden boja, Bogi mi še grob. Ti, družica moja, dom moj in moj rod, ko bom truden boja, bodi mi še grob. Rož polju nazira, nagel rožmarin, sveti zemlji sniva, tvoj slovenski sin. Rož polju nazila, nagel rožmarin, sveti zemlji sniva, tvoj slovenski sin. Življenje gre naprej, ne glede na to, kar se zgodi. Preteklost pa je tista, ki nas določa. Kdor ne ceni prave preteklosti, ne zna živeti v sedanjosti in si ne zasluži boljše prihodnosti. Krajevni praznik je torej praznik ljudi, ki tu živimo, ustvarjamo, gradimo skupne poti in ohranjamo dragocene vezi med seboj. Današnji večer ni le slavnostna prireditev, je praznik naše skupnosti, praznik kraja, ki ga vsi skupaj imenujemo dom. To je čas, ko se s ponosom ozremo na prehojeno pot in z upanjem zremo naprej. K mikrofonu vabim predsednika Sveta krajevne skupnosti Pišece, gospoda Primoža Hrepška. Drage krajanke, krajani, spoštovani gostje. Zbrali smo se na praznovanje krajevnega praznika, ob katerem se spominjamo pomembnega dogodka na dan 7. julija 1944. Ta pomemben dogodek je le del bogate zgodovine našega kraja, ki se ga vsako leto s ponosom spominjamo. Po praznovanju letošnjega krajevnega praznika smo v organizaciji Krajevne skupnosti Pišece in društev pripravili pester program kulturnih in športnih prireditev.
V okviru športnega društva smo izvedli tradicionalni nogometni turnir, lovska družina Pišece je priredila tekmovanje v streljanju na glinaste golobe. Pod grajskim nebom v gospodarskem poslopju pod Pišečkim gradom smo bili deležni čudovitega glasbenega koncerta, ki so ga izvedli mladi glasbeniki Valdorfske šole iz Švice pod vodstvom dirigenta našega krajana, profesorja Primoža Urbanča. Danes je potekal 18. kolesarski maraton in domačija Maksa Petečnika je imela dan odprti grad. Zahvaljujem se članicama in članom Sveta krajevne skupnosti Pišece, županu občine Brežice in strokovnemu svetu, predsednikom in članom delujočih društev, ki se z delom in sodelovanjem kakorkoli prispevali k napredku naše krajevne skupnosti, s tem k dvigu kvalitete življenja v našem kraju. Imamo znanje in sposobne ljudi, imamo voljo, da povežemo vso našo ustvarjalnost in energijo za boljši jutri. Spomladi je ministrica za kulturo dr. Asta Brečko obiskala grad Pišece. Namen obiska je bil uskladitev nadaljnjih korakov pri upravljanju kulturnega spomenika, ki je že leta zaprt za javnost. Ministrica je napovedala odprtje enega najlepših slovenskih gradov za javnost, ki bomo tudi letos. V letošnjem letu smo dokončali vezni hodnik in nasešče kraj stranskih vhodov našega mestnega doma. Zamenjali smo vrata na Moliški Vežici, skozi vse leto poteka redno vzdrževalna dela na cestah. Čim prej želimo dokončati cesto za Orehovec, cesto v Spodnjem Podgorju, na novo so se pričela dela na cesti v Dednji vasi. Skupaj s gasilskim društvom urejamo okolico krajevne skupnosti in prostor za gasilski voz. V prihodnjih dneh se pričnejo tudi dela na pokopališču in sicer dokončanje opornega zidu. Spoštovane krajanke, spoštovani krajani. Verjamem, da smo v vsem dosežem tudi v prihodnje pripravljeni in sposobni poskrbeti za skupno dobro. Čaka nas novi izzivi na številnih področjih. Naše želje in načrti so veliki. Skupnimi močmi jih bomo zmogli realizirati. Vsem vam se iskreno zahvaljujem za vas prispevek k utripu našega kraja. Naj bo ta praznik spodbuda, da tudi prihodnje ohranjamo povezanost, spoštovanje in skupno skrb za našo skupnost. Želim vam prijetno nadaljevanje večera, ponosno praznovanje in vse dobro, ter iskrene čestitke v krajevnem prazniku. Večeri so doma, vsak si je svoj dom ustvaril, kup težav skrbi ima. Vsak si je svoj dom ustvaril, kup težav skrbi ima. Znajo peti več tako lepo, kot da se domače pismi naskrivaj sramujejo. Kot da se domače pismi naskrivaj sramujejo. Če ne boš domača pisem, tu zvenila več ne bo. Tudi tebe rod slovenski na tej zemlji več ne bo. Tudi tebe rod slovenski na tej zemlji več.
so moji prijatelji. Pavšek je zapisal: Domovina je tam, kjer je srce, in srce je tam, kjer so ljudje. Praznik je priložnost, da se spomnimo, kaj nas povezuje. Ne le prostor, ampak ljudje, srčnost, pripravljenost prisluhniti in sodelovati. V besedi vabim podžupanjo občine Brežice, gospo Mojco Florjanič. Spoštovane krajanke in krajani Pišec, dragi gostje, prisrčen pozdrav tudi v mojem imenu in imenu občine Brežice. Danes praznujemo praznik krajevne skupnosti Pišece, praznik skupnosti, ki ne živi od velikih obljub, ampak od dejanj. Od dela ljudi, ki skrbijo za svoj kraj, pogosto tiho in nevidno, a odločno in z velikimi koraki. In če danes praznujemo karkoli, potem praznujemo vas, krajane, ki skrbite za to, da gredo Pišece naprej. In Pišece niso obrobje. Pišece so srce podeželja, ki se zna organizirati, ki zna sodelovati in ki jasno ve, kam želi iti. Občina se zaveda, da brez enakomernega razvoja vseh krajev tudi najmanjši občutek skupnosti začne razpadati. In Pišece so dale več kot dovolj dokazov, da znate sodelovati. Pa naj gre za ureditev javnih poti, podporo prostovoljnemu gasilskemu društvu ali prenovo krajevne infrastrukture. In iskreno upam, da po dolgih letih letos Pišece stopijo še stopničko višje in naproti projektu, ki si ga vsi, tako občina Brežice, kot tudi vaš kraj, tako zelo želimo, kot odprtju gradu Pišece. V zadnjih 2 letih sta tako občina kot Ministrstvo za kulturo v obliki pogajanj in sestankov izrazila več kot jasen interes za odprtje tega tako pomembnega objekta, je pa projekt tudi jasen preizkus, kako tako občina Brežice kot ministrstvo razumeta potencial tega vašega kraja. Grad ne sme postati le lep razgled za nedeljske obiskovalce. Mora postati živa točka za turizem, podjetništvo, zaposlitve, kulturo in domačo skupnost.
In naj grad Pišece končno ni več samo simbol preteklosti, temveč tudi motor prihodnosti. A prav je, da ne gradimo samo cest in stavb in infrastrukture. Nazaj je potrebno pričeti graditi predvsem na najpomembnejših vrednotah, ki so tudi v lokalnih zgodbah še kako pomembne. Na medsebojnem spoštovanju, sodelovanju in medsebojnem zaupanju vseh deležnikov. Vem, da besede, ki sem jih uporabila, v današnji politiki niso kdo ve kako aktualne. A vsi dobro vemo, da so le nujna začimba in da na njej gradimo temelje, ki v vsakem segmentu naših življenj na koncu prinesejo prave zaveze in prave rezultate. In prav je, da ste krajevne skupnosti tiste, ki imate svojo besedo in vpliv pri odločanju in da sredstva, ki jih prejemate, zadoščajo za tisto, kar kraj resnično potrebuje. In prav je, da so tudi v teh zgodbah ne iščejo konflikti, temveč partnerstva. Občina, društva, podjetniki, krajani, vsi skupaj lahko premikamo meje. Potrebujemo odprt dialog, dolgoročne načrte in jasno zavezo, da podeželje ni nikoli manj vredno od mestnih središč. Dragi krajani Pišec in dragi prijatelji, naj vaš praznik ne bo le slavje, temveč naj bo tudi poziv k odgovorni prihodnosti. In ta nikoli ne pride sama od sebe. Pripraviti jo moramo mi, skupaj, jasno in brez kakršnih koli izgovorov. Vse najboljše in vse dobro ob vašem prazniku in srečno in srčno naprej, drage Pišece in dragi Pišečani. Hvala, gospa podžupanja. Sedaj pa k besedi vabim slavnostno govornico, gospo magistro Natašo Avšič Bogovič. Spoštovane krajanke in krajani krajevne skupnosti Pišece in občine Brežice, spoštovana podžupanja Mojca Florjanič, spoštovani podžupan Bogdan Pavlošnik, spoštovani predsednik krajevne skupnosti Pišece Primož Hripšek, spoštovani Tadej Škof, predsednik Združenja borcev za vrednote NOB Brežice, spoštovani gostje, dragi prijatelji. Z veliko častjo in hvaležnostjo vas nagovarjam v prazniku, ki ni le dan slavja, temveč tudi dan globokega spomina, poklona in upanja. Danes praznujemo krajevni praznik Pišec, kraja, ki nosi v sebi srce tukajšnje pokrajine, bogastvo narave, moč skupnosti in junaštvo, ki se je zapisovalo v zgodovino. Pred 81 leti 7. julija 1944 se je zgodilo ravno tukaj, v teh vaših krajih, junaško dejanje, ki je zavedno ostalo v našem spominu. Prvi bataljon kozjanskega odreda, v katerem so bili številni domačini, je tistega poletnega dne zavzel nemško postojanko v Pišece. To ni bila le vojaška akcija, bila je močna simbolna gesta poguma in odločnosti, jasen klic v svobodi. Morda je bila ta zasedba kratkotrajna, toda v srcu ljudi je pomenila izjemno veliko. Bila je znak upanja, da se okupator lahko premaga. Spominjamo se torej dejanja, ki se ne meri v dolžini zasedbe, temveč v globini njegovega pomena. V času, ko je Evropa gorela in so nacistične sile krojile usode narodov, so Pišece za en dan zadihale svobodo. In ta dih svobode se je ohranil v zgodbah, spominih in vrednotah. Mlajše generacije, ki brazgotin druge svetovne vojne ne morejo razumeti, pa bolje poznajo pomen slovenske osamosvojitve. Tudi slednja ni prišla sama po sebi. In tudi za slednjo smo žrtvovali življenja. Danes, v luči bližine vojne na evropskih tleh, je to zavedanje mlajših generacij sedaj lažje, ker je žal bližje. Boj Ukrajincev proti mnogoštevilčnejšemu in mogočnejšemu okupatorju pa je pravzaprav podoben temu, kar je Slovencem leta 1941 predstavljal boj svobodomiselnih ljudi proti mnogo močnejšemu okupatorju. In genocid, ki se danes dogaja v Gazi,
Genocid v Gazi, ki je ena največjih humanitarnih tragedij današnjega časa. Nedolžni civilisti, med njimi ogromno otrok, žensk, umirajo zaradi nenehnega bombardiranja, pomanjkanja hrane, vode, zdravil in varnega zagodja. Ljudje so prisiljeni zapuščati domove, ki jih več ne bo. Trpijo zaradi izgube najbližjih in živijo v strahu in brezupju. V takšnih trenutkih ne smemo biti tiho. Moramo biti sočutni, da vidimo trpljenje drugega in se nam odzovemo. Z besedo, dejanjem, podporo. Vsako življenje šteje in pravica do miru in varnosti pripada vsem, ne glede na narod, ne glede na vero ali kraj rojstva. Ponosna sem, da smo v tem mandatu v Državnem zboru priznali Palestino in ravno v teh dneh ustanovili tudi skupino prijateljstva s Palestino. Ker ne smemo biti tiho, ker je potrebno prejeti od besed k dejanjem in pokazati, da bomo spet na pravi strani zgodovine. Verjamem, da se tudi danes zbrani tukaj zavedamo, da brez sožitja ni napredka. Razumemo potrebo po pluralnosti mnenj, saj je le teh slednje lahko gonilo razvoja. Svetovljanstvo, javna diplomacija in prepoznavanje pomena spoštovanja človekovih pravic, humanosti in vzajemnosti pa je že desetletja temelj naše prepoznavnosti v nacionalnem in mednarodnem miru. Zato lahko ob tej priložnosti s spoštovanjem in hvaležnostjo pogledamo na tiste, ki so v teh krajih nosili sporočila skozi noč, skrivali ranjene borce, tolažili otroke, ko so se bali. Na tiste, ki so tvegali vse, za prihodnost, ki živimo danes. Za prihodnost, v kateri vsak izmed nas čuti svobodo, tudi skupnost, tudi socialno državo in je spoštovan član in članica te naše skupnosti, te naše prelepe dežele na sončni strani Avstrije. Praznik Pišec pa ni le zaznamovanje preteklosti, je tudi sporočilo sedanjosti in močna zaveza prihodnosti. Danes se v srečnejšem delu sveta ne borimo več z orožjem, a se vsak dan borimo z brezbrižnostjo, z razdrobljenostjo, z izgubo človeške bližine. Zato je naša naloga ohranjati solidarnost skupnosti. Ne res kot samoumevnost, temveč kot nekaj dragocenega, kar je treba negovati, varovati in skupaj razviti. Brez solidarnosti, sočutja, humanitarnosti je socialna država lahko že jutri tudi vprašana. A tega si nihče izmed nas ne želi. Zato sem prepričana, da bomo zadovoljni živeli tudi tako. Zaenkrat, ki nam gre lepo, smo zadovoljni. A dejstvo je, da je vedno lahko tudi bolje, za kar se moramo prizadevati vsi. Vsak po svojih močeh, vsak v skladu s svojim znanjem in delom. Naj danes ponovno slišimo tiste besede, ki jih je pred leti izrekel starejši gospod tukaj v Pišecu. Tukaj človek še sliši kviča, še voha zemljo in še vidi drugega človeka. In v tem je srž našega poslanstva. Videti drugega človeka. Ne graditi zidov, temveč mostov. Ne razdvajati, temveč povezovati. Ne sovražiti, pač pa ljubiti. In vse to lahko dosegamo samo, ko smo enotni in solidarno povezani po skupnosti. Drage Pišečanke, dragi Pišečani, veliko razlogov imate, da ste lahko ponosni na svoj kraj, na svojo zgodovino in na svoje ljudi. Ponosni ste lahko tudi na vašega uglednega rojaka Maksa Pleteršnika, velikega jezikoslovca, prevajalca in slovaropisca, ki je kot prvi sestavil slovensko-nemški slovarnik. Po njem ste poimenovali osnovno šolo. Njegove besede, kakor da bi vse, kar je tam doma, na svetih pišečkih tleh posebno moč imelo, so več kot le misel. So posvetilo kraju, naravi in ljudem. Pleteršnik je svoj jezikoslovni opus gradil s vztrajnostjo, ki nam je lahko za vzgled tudi v sodobnem času. Njegovo delo je trajalo 2 desetletji, da je ustvaril temeljni slovensko-nemški slovarnik. V času, ko so drugi omagali, je on vztrajal. In prav ta miselnost trčnosti, predanosti in ljubezni do jezika in domačih krajev
je tisto, kar nas mora navduhovati v sedanjosti in prihodnosti. Pišece pa niso le kraj zgodovinskega spomina, so še kako živa skupnost. Grad Pišece s svojo dediščino, ki ga ravno v teh mesecih doživljamo, pa vinogradi, kjer zori žlahtna kapljica, pot v Gabernica, ki šepeta zgodbe, društva, ki povezujejo generacije, vse to je tkivo vašega vsakdana. Z vinogradniki, s čebelarji, kulturnimi in športnimi društvi, pevskimi zbori, z domiselnostjo in delavnostjo ste domačini ustvarili prostor, kjer se preteklost prepleta s sedanjostjo in odpira vrata prihodnosti. V stranki Svoboda in njeni poslanski skupini, ki jo vodim, sledimo prav tem vrednotam, ki jih praznik Pišece tako močno in jasno izraža. Svobodi kot temeljni človekovi pravici, spominu kot temelju narodove identitete in skupnosti kot prostoru, kjer ni nihče prezrt in pozabljen. Verjamemo v odprto družbo, v medsebojno spoštovanje, v sodelovanje, v gradnjo prihodnosti, ki temelji na trdnih temeljih preteklosti. Vrednote Pišec so tudi naše vrednote. Ob tem pa ne moremo mimo dejstva, da Pišece niso osamljen otok, temveč dragocen del širše skupnosti, brežiške občine. Brežice z bogato zgodovino, raznoliko kulturno ponudbo in strateškim razvojnim pristopom predstavljajo močno zaledje, v katerem tudi kraji, kot so Pišece, najdejo podporo, slišnost in prostor za rast. Občina Brežice si v pomoči aktualne vlade prizadeva za celovit razvoj, od izgradnje cestne in komunalne infrastrukture do vlaganja v šolstvo, zdravstvo, kulturo, šport in turizem. Ravno zato je sodelovanje med krajevnimi skupnostmi, občino in državo ključnega pomena. Le v dialogu in skupnem načrtovanju lahko Pišece ohranijo svojo identiteto in hkrati soustvarjajo prihodnost občine kot celote. Zato tokrat ne praznujemo le, da smo, temveč tudi zato, da bomo. Da bomo znali ohranjati spomin in hkrati ustvarjati prihodnost. Da bomo razumeli, da svoboda ni enkratna pridobitev, temveč nenehna odgovornost. Da bomo znali spoštovati preteklost, biti ponosni v sedanjosti in pogumni v prihodnosti. Naj bo praznik Pišec tudi priložnost za zahvalo vsem, ki skrbite za kraj, za kulturo in naravno dediščino, za šolo, za šport, za čisto okolje, za društva, za živo tradicijo. Tudi vsem vam danes, ki soustvarjate ta dogodek ob tem vašem prazniku. Naj živijo Pišece so svojo zgodovino, naravno lepoto in človeško toplino. Naj živi pogum tistih, ki so verjeli v svobodo in vseh nas, ki jo še danes nosimo v sebi. Naj živi skupnost, ki zna sodelovati, razumeti in graditi solidarno prihodnost, ki stavi na moč skupnosti in na človeka vredno življenje slehernega posameznika. Vsi mi smo odgovorni zavzemati se za človeku prijazno državo. Zavedati se moramo, da več kot nas je, ki v srcu dobro mislimo, lažje nam bo sodelovati, graditi skupnost in odgovorno upravljati svoje naloge. S tem pa soustvarjati družbo in državo, kakršno si želimo in kakršno si zaslužimo. Spoštovane, spoštovani, ob vas Pišecah je vedno čutiti odlično energijo, ker ste skupnost povezanih, preprostih, srčnih in poštenih ljudi. Ste skupnost, v katero prispevate vsi, vsak po svojih močeh. In tudi danes je tukaj čutiti posebno, radostno energijo. Ob vašem prazniku vam iskreno čestitam in želim, da se ta pozitivna energija, ta čistost duha med vami v teh krajih ohrani za zmeraj. Drage Pišečanke in Pišečani, vse najboljše vam želim in lep večer. V kraju je, kot smo slišali, pomembno medsebojno sodelovanje. Zelo pomembno pa je sodelovanje šole oziroma učencev, saj le tako lahko pričakujemo, da se bodo mladi vključevali v aktivnosti kraja tudi v prihodnje. Pa priložnost jim dajmo.
Tone Pavček, take dežele ni. Lepa je moja dežela, bridkosti polna, sem je stvarnik se javne mir in lepoto, ki je skoraj popolna in žalost, kot je ni na svetu nikjer. Nikjer ni zemlja tako spolna in radodarna, nikjer ne pride lastovka tako hitro na jug, nikjer ni nikoli tako blukava zarja skozi stoletja ohranjala up. Nikjer trave z Jurjem svojim patronom ne veseljačijo tako dolgo v jesen in nikjer ne kriče še pod betonom o zelenem spominu svojim ljudem. Spetnive cveto. In kadar spetnive cveto in rž valovi v mesečini, zašumijo glasovi v tišini, to mrtveci v zemlji pojo. In pojejo tožno slovesno slovensko žalostne viže, jim je povesmo smrti pretesno, pretežka odeja pod križem. Padli so v večnost med sabo sprti, v blodnjaku časa v usodi nemili. Zbotani zdaj, očiščeni v smrti, so mrtve roke med sabo sklenili. Smehni greh za deklamacijo. Ženski pevski zbor Kulturnega društva Orlica in Peteršnikovi pevci. Za konec pa bomo prisluhnili še pevski sekciji folklorne skupine Duplo. Vsem iskrena hvala za sodelovanje. Tudi učenkam osnovne šole Maksa Pleteršnika z mentorico Alenko Cizelj. Počivaj jezero tihoti in listje rahlo mi šumi. Jezero tihoti, mlad partizan noči stoji. Ob jezeru tam temni noči, mlad partizan molči stoji. Obljubo deklica je dala, da bo čakala tisti dan, ko bo svoboda zasijala, ko se povrne partizan, ko bo svoboda zasijala, ko se povrne partizan. Samotnega jezera, dekle nesrečno mirno spi. Iz težkih partizanskih časov se vrnimo s pesmi ob današnji čas. Včasih tudi žal zelo krut, pa če tudi gre samo za ljubezen. Vroče pritisnila lice, tajaj li, lice gorko, da mi po cisti pogleda oko.
čakala, da je blida luna, milo posijala. Zunaj vasi z drugo, deklico je hodil in po ravnem polju za roko jo vodil. Tako reče luna, za oblak se skrije, da solzic ne vidi. In dekle lije. Spoštovani, naj bo današnji praznik priložnost, da se še bolj povežemo. Zato vas vse prijazno povabim k večnamenskemu domu, kjer bomo nadaljevali s praznovanjem in druženjem. Želim vam prijetno praznovanje še naprej in vse dobro. Čisto za konec pa s spoštovanjem s prizorišča pospremimo praporščake in prvi spominski dolenjski bataljon.